Zdaj si bomo pogledali, kaj je potenčna množica. Za začetek pa si dajmo zapisati eno množico C, v kateri imamo tri elemente. Element 1, 2, 3. No in potenčna množica je sestavljena iz vseh podmnožic neke množice, v našem primeru množice C. No pa dajmo zdaj mi zapisati vse podmnožice množice C. Ena podmnožica je recimo samo element 1. Potem naslednja podmnožica je samo element 2. Potem naslednja podmnožica je samo element 3. Potem lahko združimo dva elementa, recimo 1 pa 2, ali pa 1 pa 3, ali pa 2 pa 3. No, rekli smo pa tudi, da je vsaka množica podmnožica same sebe. Se pravi, podmnožica 1, 2, 3 še obstaja. In da ima vsaka množica tudi neko prazno množico, oziroma je to potem njena podmnožica. Se pravi, zapišemo še simbol za prazno množico. No in koliko imamo zdaj teh podmnožic? Dajmo jih prešteti. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Teh podmnožic je 8. In dajmo zapisati moč tele množice C. Zapišemo jo takole, m, potem pa v oklepaju C in to je 3. To je pa število vseh elementov v naši množici. No in velja naslednje. Če imamo mi moč neke množice, ki jo zapišemo takole, potem velja, da je moč potenčne množice, se pravi takole P, oziroma v našem primeru imamo C, enaka 2 na N. In v našem primeru, ker nam potenčna množica pove, koliko podmnožic je sestavljena množica C v našem primeru, imamo tole, tukaj spodi zapisal, se pravi, moč potenčne množice C je 2 na 3, kar je 8. 2 krat 2 krat 2. In res vidimo, da imamo 8 podmnožic. No, v splošnem pa podmnožico neke množice zapišemo takole. Kjer povemo, da zapišemo vse podmnožice neke osnovne množice, v tem primeru. Tole je pa splošni zapis, tukaj pa zapis za tale naš primer.